bistveno mirnejši kot po večjem derbiju. Čeprav je nasprotnik pokazal veliko več želje po igri, se javljamo zopet iz katakomb Stožic. Luka. Miha. Klino. In Cank. Ste mogli kar pomisliti malo, kdo je zdaj? Jaz sem zmeri ta zadnji, mislim, ne ta zadnji, pa sej se ne pritožujem, ampak ona, da so pred mano, posem jaz ne posjetim. Ne, sam imamo kar pa zanimivo premiso, če tako pogledaš. Ne. Nekako, ki snemamo redno, ne. Od mene desno, pa pa čist kontra, pa pa čist na drugo stran, pa pa spet. Glavno, da smo se v treh letih bili nekako navadili. Na redno zasedanje imamo kar redna delovna mesta, to res je. Kaj... Prijetno, prijetno, ne premrzlo, lušno. Relativno sončno, popoldne, sredino. Meni je toliko pasal ta per, pa samo 4 ure je, tako da... Oh, wow, res. Koliko je bil na derbiju? Ne, 4. Isto. Ne, sem... se, ne morem dve izredni zasedni zapored hvali Šport Ljubljana. Kaj se to pravi? Kaj ne, ne, se je. Mislim, kaj bi bilo, ne, če bi Zveza malo pameti uporabljala, ne? Pa bi recimo Ligo igral med tednom, pa bi bil pač pokazal vikend. Pa se ne... Pa mi zdaj pač pride na misel eno sobotno popovdne v pač Ivančni Gorici, ali pa ne vem. Ne. Pa, ne se, men, pač to, da je popoln, popolnoma naključen žreb mi je super, to, da je pač Ivančna pr nas je bi ga žal, ni praznika pr njih, pa me ne mod, da je pokal med tednom, je bi ga pokal je počas ponad med tednom. Edin za kakšne tekme, recimo Izola Koper danes. To bi res lahko pač parili specialni termin pa prenos. In daš nek brezvezen Koper Tabor Sežana, nek, ne vem, nek ja, daš pač brezvezen Koper Maribor, recimo. Da. Ma ne, mislim, ajde, to Koper Maribor je, ali jebi ga, to je kaj, no, sej, drugo proti peto vrčenje. Olimpija Ivančna Gorica je tudi precej zgodovinska tekma, namreč to verjetno večina ljudi ne ve, ampak dobro, zdaj nisem čist zihar, če ni tale Ivančna Gorica nek bypass klub, tako da, ampak ok. Seveda je eno, zato ker enkaj Ivančna Gorica pa novo letenco ima verjetno. Ne, v grbu ima 73, ampak tega leta... Tudi Ilirija ima 1911 v grbu, kva to pomeni? Tudi Olimpija ima 1973, ko je bila Ivančna Gorica ustanovljena, je prvo tekmo, sploh prvo tekmo v zgodovini. Igrali z največjim slovenskim klubom. Ne? Tako je, z Olimpijo. No, evo, tako da klog je sklenjen. Ne. Derbi Safeta Hadžića oziroma derbi Mustafe Nukića. A Nuka je tudi gledal. Nuka je igral, ne se razlagal, kako je prišel na tekm, na trening, kje pa so vsi. tako da ja, postava je bila malo premešana. Od Ivančne. Ja, od Ivančne, zato ker njihova, to sem napisal na Twitterju, seštevk njihovih številk na hrbtu je bil 420, ne? To so te ne... Nice. To so te ne... Ja, ne, 420. To so te nepomembne statistike, ki jih sploh angliški komentatorji radi izpostavljajo. Zdaj, mislim, da oseb, ki z kontratribune sprejete, imajo one-up za tole. Miha, koliko je bilo gledalcev? No, jaz bi še mogoče... 400. 420. Toko sem jih jaz dejansko. Zakroženo 420. A ti si tudi števil? Ne. Da imamo... Jaz ti bi lahko vi pod se štev. Pizda. Ja, da, pa tam nekje. Da imamo zdaj verjetno prvič v pa zgodovini Olimpije točno število gledalcev. Pa še to je iš. Ja, če smo prej pri kritikah... 30 je bilo to... Dregoncev, no. Pa sem šel pa počas po kvadratkih. Prvi kvadratek je bil 60, drugi je bil 100, to... drugi je bil 100, pa tako naprej. Ne? Je bil pa daleč najglasnejši od vseh sektorjev. Razen gostujočih mulcev, ne, svakem čast. VVIP, ne? A ja, so bili... Ogromne mulerije. To so bili povabljeni, ne? In potem koncu bili, se tudi stikali z ekipo, ja. Mislim, da so bili to, da je Olimpija objavila, so pa... Lušne varoške imajo. Da so povabili, mislim, da otroke iz socialno groženih družin. Vrhunsko. Tako da pač, ja, lepo. Lepo. Pogruntal smo tudi, no, prej sem omenil že off the record, zakaj je bilo do 12 let za ston. Zato, ker imajo Dragonsi pač za ston... 14. No, se vse en. Zato, ker imajo Dragonsi za ston vstop verjetno in potem so mogli tudi ultrasom iz Ivančne to omogočati, ker so bili pač vsi so tam nekaj pod tom mejo. So pač od domžalskih, ki so ponovali tudi te starostne kategorije. Ampak so zajebani te otroci, res to fucking, ej, to je noro. Že zran mene na derbiju je bil zajebani. Večinoma so se naši kar upirali, pač da bi slašal, ker je bil seveda pitch invasion na koncu, ne? Ja, itak. Sam, ne, mislim, da če bi se varnostniki dotikali tih otrok, bi hitro pač bilo kaj zelo, zelo narobe. Ampak koliko za eba niso te otrocne, svit je takoj brez dresa ustavne. Ja, valjda. Pa se prav, pa jo, vsi zdaj smo skočili že na konc tekme, se kaj pa drugega. Ja, sej, mislim, pač Olimpija, pač se je videl, no, teh nekih duelih ena na ena,
se je videl zdaj, ampak za mene se je Ivančna Gorica pokazala v zelo dobri, pozitivni luči. Več so igrali, več so želeli, več so imeli od igre od Maribora. To je dejstvo. Za pa četrto ligaša, le, ja. Golman se je tudi res izkazal. No, a so najdeli mi tretjega golmana za naprej. Z pač par paradami. Ja, tako da le, mislim, da kar se tiče Ivančne Gorice, sam pač kaj cofno. To je bil prime Manuel Neuer v golu danes. Mi smo začeli zelo aktivno. V prvi minuti bi že, mislim, da Zilijo lahko zadel, pa je lepa parado, rešil golman z lepo parado. Tako da, ja. Mislim, ja, ti si v bistvu načel prej tematiko prve postave, ne, ki je bila ja, premešana. Ja, prve postave. Je bila premešana, ampak ne spet tok. Ne. Ja, ker ni on, ne vem, koliko igralcev. Se je to, ampak ti si igralci vanšnji, tako, ok, dobro, saj druga postava bo igrala proti nam. Oj, jebote, kaj dela Tanukič pa Zilkič? Mislim, imamo pa eno, ja. Recimo, nagradno vprašanje. Za Klinota, yeah. Da je na zadnji igra v desni bočni. Pa na kolikih tekmah v prvi ligi je Ivan Lagundžič ja, igral? No, on, ne vem, ampak no, on je bil recimo en od dveh, ki sem jaz gledal. Ok, njih se je mogoče celo zanimiv gledati, ker drugač ne igra ta Gavrič in Lagundžič. Pa niti nista prišla do žoge, ker so se žogo so tam spredi prvi 4-5 igralcev napadov in pa so se oni podali. Igrali smo pa s tremi štoparji, ne, s tem, da je bil Soleh en od njih. Ne, tako da, ja. To je pa Albert Riera pokazal resen disrespekt Ivančni Gorici. Ja, ker pač proti slabšim v ligi ponavad. Ali pa jim je dal, v bistvu jim je dal respekt, ne, ker pač proti slabšim v ligi igramo 4 zadi, pač proti boljšim igramo s tremi zadi. Tako da jim je dal respekt. Ja, sam ponovat ni en od njih Soleh. Ja, nekaj ga je mogo dati, pa da če kaj zajebe, da kdo pokriva za njim. Ker v voljni momenti bi tokrat malo bolj prisoten, kot ponovat, čeprav eno žogo kar grdo zgubo. Pa tudi samo je dokazal, da lahko igra v četrti slovenski ligi. Ja, ta je lepa. Ja, mislim, pač tako, kot je Miha rekel, mislim, tako, kot smo ugotovili skupaj, se je pač premešana postava, ampak kaj je dosti premešane, ne more biti, zato ker nijo tako široko ja, kakar. Klopi so bili sami prvotimci. Ja, recimo, je, ja. Je mogoče Krefel igral, no. Mogoče po... Mislim, sej, ne, ne, se pravi, ne po daljšem času. No, se pravi, Krefel, Lagundžič, Gavrič, to so recimo igralci, ki rač nekaj ne igra. Ok, Aldair tudi ne, ampak njega poznamo. Samuel tudi v redu, da ne igra, no. Tako da pač... Tudi Aldairna, mislim, da tudi proti Ivančni ni, bom rekel, navdušena. That's racist. Tak se sam smeja. Dejansko je bila razlika v kvaliteti tako ekstremno velika, da je bilo skoraj nesmiselna tekma. Ja, v drugem pa včasu sploh. Ne tako očitno, kot v nedeljo. No. Mislim, najbolj bilo mogoče očitno, ker je šla žoga v pač prazni prostor. Pa je imel ta igralec od Ivančne Gorice tako kar foro, ne? Pa si pa videl, da je tako v dejansko dveh, treh, bom rekel, korakih šprinta je bil ne sam pri njem, ampak pred njim. No. Ampak, lej, mislim, da, kar, tako kot sem že prej rekel, mislim, da je Ivančna Gorica sam bistvo respekt. Pač oni so sem prišli igrali po svojih najboljših pač zmožnostih in bo rekel, definitivno je to tekma. Glih zdaj sem se spomnil, ko smo bili z Mihatom v Trbovljah, ko so pač po tekmi te igravci se na pač tribuni pogovarjali. Fak, ko gre to vse hiter, ko je to, ko je uno, kako mora biti, če le proti enemu Realu igrati. Sklepam, da bojo tudi danes verjetno taki pogovori. Ja, se to ista liga, kar Rudar Trbovlje. Ja, no se, ja, ampak... S tem, da je Rudar Trbovlje pri vrhu te lige, Ivančna pa pri dnu. Ne? Ja, ampak tako mi je prišlo na misel, da bojo danes sino v graderobi in doma med prijatelji, verjetno pač taki isti pogovori. No. Pa lepo se je videl, no, tudi po, zdaj, če spet, ja, spet skočam, ampak to, kaj se pogovarjamo, kakšni pogovori bojo v garderobi, pa doma, ne, tudi to, ne, pač najglasnejši so bili seveda navijači Ivančne, večinom otroci, kar je super, otroci prišli na tekmo, gledajo so, ne moram reči svoje heroje, ampak gledajo so pač igralce svojega kluba, ki igrajo proti pač proti Olimpija. Ne? Na največjem stadionu v državi. Tako, na najlepšem, na no, največjem. Jaz predvidevam, da so bili to otroci, pač so v nogometni šoli. Seveda, ne, seveda, ne, seveda, ne, ja. Ne.
Trenerke od Enka Ivanče so kupili v fanshopu. Ne bi se čudil. Ja, vrta laži, kaj v fanshopu od Olimpije. Ja, vse to, ja. Oh, tako da ja, no, pač mislim to, vse brez za komentira tekmo. Boljši smo bili, prvi počas smo jih razbili, drugi počas je bi ga samo legral in smo pol pač dali en gol. Lahko jaz za 14 dni, ali pa ne vem, ker nisem bil že nekaj časa v nobenemu shopping centru, ampak prehitim njih, ne. Božični čas se bliža, ne. Lepo potrošniško in kmalo bo spet treba gledati film, ki z naslovom najbolj ponazori to, kar so fanti iz Ivančne Gorice danes uprizorili. Umrli so pokončno. Ja, pač tako da, lej. Je pa treba je pohvaliti naša, kako bi temu rekel, naša sotrpina tamle gor na novinarski tribuni Rudija in Roka, ne? Ker brez, da bi Rok šel dol v katakombe po vsaj en papir z postavo obeh ekip, ne? Oj, oj. Potem Rudi tudi ne bi mogel v bistvu sploh komentirati menjav po njih. Ne? Ja. To, mislim, no, tle ni bilo, mislim, plačane svojati ali jaz naših novinarjev praktično ni to, bilo. Ne? Bil je, Langi je bil iz radija. Ja, Langi, absolutno. Ampak očitno, ugotovili smo, da je tudi Igor Derbi pička, ne, ker predsednik je bil, ne, gospod direktor pa ne. A, predsednik je bil, tako ja. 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 Glihka je Cank, pač, ja, valda ne. Pač. Ja. Švaba. Ja, no, ampak skratka, ni bilo praktično nikogar, ni bilo tle na presuhodu, razen varnostnika. Organizacijsko smo malo, so malo pozabili, da je tekma, ne. Ja, rampe dol, vode nikjer, postav... Postava je bila, ne, pol ure pred tekmo objavljena na Twitterju tudi. Verjetno takrat, ki je Rok na dubu postavil. Pa so pol prekopirali semafore. Tako da ja, na konc pač teh 5-0, nikoli ni bilo dvomljivo, da bo ta rezultat visok. Ne. Lahko bi bil pač precej višji, če bi se našim ljubil, samo v drugem božu so se mi res ni. Pa je tudi Rijera skos vsakih 5 minut malo menil. Meni se je zdel dosti nesmiselno, no, da je sicer igravce, ki skos igrajo. Strinjam, zato imaš pa UEFA pro licenco. Pa ti pa Sešlar, no, Milović je bil še v redu, ki je še not, ki je že nekaj cajta. Crnomarkoš tudi, ne. Crni, ja, ampak, tako ne vem, ni treba, gleda, rajde, ja. Da zdaj tle laufa naokol. Znači, kredico odplačali tako, da vala ni bilo na klopi, veš, pa ga nisem mogel noter dati. Ja, je pa zanimiv, ne, da nismo niti enega mladinca smatrali za... To ima škoda, ja, mislim, ampak to se to kaže pač na stanje, se to vemo, ne, pač se ti igralci mladi, ki so trenutno Ratnik, Sešlar, kdo je še tak Vidošek, ne. Te, ki so mladi igralci v slovenski v Olimpiji, so po naključju tukaj, ne. Vse vemo, da to ni pač produkt, ja, ne, sam, produkt domače šole neke hude, tako, ne. Tako, kot smo se z Mihatom pač pogovarjali, ne. Če se že imel v bistvu reprezentančno pauzo, hvalaš, ne, kako si ti, si, ja, se, ja, pač razumem, stvar PR-a, ne. Ampak, ja, veš, v končni fazi tudi za dober PR, ne, bi jih danes lahko dal noter za 20 minut. Sam, če si... Danes bi lahko cel drugi polčas z mladinsko ekipo igral, recimo. Ne? Mislim, gledam to, kako gre mladincem, ki so bili najhujše žrtve Osipa. Pa se so, tretji so. Lahko bi, ne, ampak v trenutnem stanju... Vse ne gre za rezultate. Gre za pač, a imaš kakšnega posameznika, ki ga smatraš sposobnega za naklop? Očitno ne. Ja, ampak veš, ne, tisto... da so dofilali z njimi pač trening, ker so mogli z nekom dofilati, ne, očitno pa samo slabi neposrečen PR bil. Ne. Gladko bi lahko tudi kadeta, da se tudi 17-letnik je zmožen pač. Mogoče se vstopati, ja, da se vse žoga tam. Zdaj se je do kadetske ekipe prebil že Mateo Ačimović, tako da... Opa! Da pa kadetska ekipa, oni so pa prvi, ne? Ali? Ne, niso ne? Prvi. So pa v vrhu, drugi ali tretji. Da se mi zdi, da sta hudimi nasprotniki, da so... da imajo boljše rezultate kot mladinci. Ampak ok, zdaj smo zašli v mladinci. No, to je že tema za ponedeljkovo redno zasedanje. Jaz bi se mogoče še malo obrnil proti tekmi, ki nas čaka za vikend. Čekaj, dajmo naprej zaključiti s to. Ok. Se pravi, igralc tekme. A ja, igralc tekme, ja. Un ta prvi od Ivančne, ta malo, ki leto na teren. Deset, a ja, un. Najhitrejši. Ne, jaz bom rekel golman od pač Ivančne. Ne, jaz bom rekel našega. Meni se zdi, da je danes Zirkič imel drugačno vlogo, ampak... Pa eno žogo je podal... Ja, pa v prvi minuti skoraj zadev, Nuka tudi, ampak me jaz bom se rekel Nuka, no. Dva gole dol, pa mislim, da je pač... Pa
Nuki je poznana ta scena, se pravi, igvančne, vse te niže lige, tako da ve tudi, kaj so, kaj, skozi kaj grejo igralci igvančne. Tudi on je bil tam preden je prišel do tega nivoja, kjer je zdaj, tako da Nuka. Ja, jaz se kar strinjam s tabo, ker pač nekih blaznih presežkov v igri ni bilo, ker jih tudi ni mogel biti, ker taki razliki v kvaliteti pač, meni je bilo zelo všeč, ja. Da je Gavrič celo tekmo igral, upam, da pač se dela na tem, da bo mogoče malo več vključen, če ima pač to kvaliteto, če jo nima pol brez veze, pa ga raj pošljete nekam, pa ne igra nekdo drug, ampak jaz se pa tudi, mislim, Nukič je dal prva dva gola, ki se pa na koncu ključna, da je bila ta tekma sprehod, tako da Mustafa Nukič. Ja, jaz bom dal pa Gavriča, ker lahko, pa pač da bo en kontrano. Se pa tu strinjam s tem. A se lahko na hitro še sprehodimo skozi rezultate pokala, ker meni je ta pokal tok top. No, daj. Ti, kdor ne sledi klino, to na Twitterju ga nega hitro posledi, ker, če hoče kaj vedeti o slovenskem pokalu. Pa za stonske karte ta. Miha, koliko je bila najvišja zmaga v drugem krogu? 13-0. Kdo je zmagal? Bistrica. Bravo. Bistrica proti Senčilom Plotnica. Pač ni bil Maribor, ki je zmagal 9-0, ni bil Aluminij, ki je zmagal 11-0, ni bila Olimpija 5-0, ni bila Sežana, ki je zmagala. In definitivno sama, ni bila Gorica. Ni bil Kopa. Ja, Sežana je zmagala 9-1 proti Komnu. Bil je tudi... V prvem krogu je Palček v bistvu Vipava izločil tako imenovanega velikana prvoligašo Gorico. Ampak pazi, zdaj je bilo pa kontra, ne? Zdaj pa dejansko Palček Idrija izločil velikana Vipavo 1-0, ne? Idrija je večje od Gorice, ali kaj? Ne, enačba, to je definitivno ta enačba, ne? Že včeraj je naš voljeni Sonda zgubil v Ajdovščini s Tolminom 3-1. Ja. Se pravi, Primorje je premagalo Tolmin, kjer je on trener. Pa, kdo je zabil ta prvi gol za Primorje? Čaki, moram pogledati. Lun Bončina, bravo. Izgubljeni sin. Čaki, a njega so... Ja, on je pristopil. Ja, tle je prekinul. Še ena tekma, ki je bila zanimiva danes, Gančani Murska, Gančani Mura, v Gančanih. Rezultat 1-2, v 91. minuti je Mura dala gol iz penala. V krali. Neverjetno. Duplo še ena tekma, ki je kolega rekel, da ima babico, mislim, da je tam. Cven Vržej, 2-0. Mislim, meni so to res fenomenalni tekme in jaz upam, da žrebamo Cven. Zdaj, Olimpija gostuje Cvenu. Jaz v bistvu sem že malo pozabil. Mogoče. Mislim, da zdaj gre... Tretji krok organizira NZS in je že free for all. Ni več po MNZ-ih. Ni po MNZ-ih, tako da ja, gremo v Cven. Cven, get ready. Mi je pa mogoče malo žal, da je spadla Ilirija. To bi bila, kar bom rekel, zanimiva tekma na Olimpija Ilirija. To bi bil stari, dobri ljubljanski derbi iz 20-ih Ilirija Primorja. Ja. Bitka, kdo Ilirija se manj potomc. Zasluži to letnico? Ja, ne, pa Ilirija je imela res srečo. Ne? Ilirija bi lahko pač bila igrala z Ivančno, lahko bi z Ljubljano, z Zagorjem igrala, Arne Tabor. Ne? Tako pa za enim malim klubom pač, iz predmestja. Tako, ja, oni so pa na koncu zomžale. Naš Bogi Džaf je eno žogo prav grdo noc spustil, mu je bilo zelo hudo. Ki je že obranil, pa je posel. Ampak Ilirija je pa povedla, ne? Pa dejansko niso slabo zgledali. Ja, pa lej se imajo same skor prvoligaške igralce. Ne, Ilirija ni naivna ekipa, ne, tu trener je Goran Stanković. Pa kjer ima zakaj. Da ne boš potem v sranjim domžala najboljši igravce, da ti gre. Poplatnik boš ti. Tako da, Jano, to je bil pokalno. In zdaj sam upam, ne vem, kaj veste, jaz sem malo gledal, a je še pred novim letom četrti krok? Mislim, tretji krok, pardon. Šli. Ne vemo, ne. Zdaj, ko vse skupaj je 8 krogov, se pravi pred krok in 7 tako imenovanih rednih krogov, se pravi 7. finale. Zdaj pa ne vem, kdaj, ampak jaz... Po moje bo kakšna runda še letos. Še letos, ne, to bi lahko vlaga, jaz sem čist na hajpe. Ja, cajta nima prav več veliko. Prej bilo kako pismo... Upam, da bomo prezimili v pokalu. Če že v Evropi ne moramo. Prej so bile tekme najprej, do oktobra pa do marca pridela noč, ne? Ja, ja. To je taka pauza mest, da si že pozabil, da je sploh bil pokal. Pa lani so bili kaj 3. Ne, letos se tudi kva, verjeten...
konc novembra konča, še prej. Ja, mislim, da bo snek. Se nima pojma, kdaj je svetovno. Naša liga se teoretično konča enkrat v začetku decembra. Ja, ampak zaradi pa svetovnega. Ne? A ja, se res. Oh, ja, dobro, sam mi pa res nimamo nobenega igravca na svetovnem prvenstvu. Sam se, mislim, da morajo po, ja, po pač pravilu ali UEFA, da ne bi bil tempted, da raj gledaš Tabor Gorica kot Brazilija, Argentina. Na klimatiziranem objektu sredi pičke materne. Rekl si Tabor Gorica, zanimivo, ker ravno Olimpije potuje v Gorico. V nedeljo. Na pico. Na pico? Na papico. Na ja, upam, upam. Gorica okrepljena z našim nekdanjim filmofilom. To je tale, no? Denis Klinar. Ja, ja, zvani Klinči. Pač očitno je po Novem mestu Klinov najbližje štadion v Novi Gorici. Ne? Denis Klinar je pravi slovenski journeyman, ne? On je bil v devetih klubih, devetih klubih v prvi slovenski ligi. Čak, sama za pač Aluminij je on že igral. Ne vem, ja, to nisem zihar. Ja, vi, ja ne, ker ni kino, ki dečem. Zihar je Faber, ki dečem do rana. Ne, ampak, a veš, da si v slovenski ligi v devetih različnih klubih, mislim, da mnogomanija, ali ne, kdo je to objavil. No, pač... To je še Ermin Rakovič, pa už pizna. Ja, se to. Ampak mogoče, če kakšen od naših poslušalcev ne ve, ne, gre za anekdoto, ko je bil Klinar na enem gostovanju, ja. Ni bil v ekipi. V Novo mesto. V Novo mesto in je potem vprašal trenerja, mislim, da Nikoliča, ne. Shopping center je tam, pa kino dvorana sta praktično čez cesto odportovala, ne. Ja, in je prašil, če gre lahko v kino, ker pač, kartone, ker pač ni v kadru, ne. Če gre lahko v kino na mestna tekma. Kjer krat. Mislim, da je odgovor, vsaj verbalen, sploh ni, ni bil potreben, ampak si pa lahko si predstavljamo izraz na obrazu trenerja, kot to slišamo. Pet pa se ne vera, ne. Kukrat je šel pol z markerjem, če z njegovo ime na seznamu za vse nadaljne tekme. Ja. Ja, tako da, no, zdaj igramo v Gorici proti njemu mogoče. Ja, jaz upam, da se ne bomo preveč brukali, pa da bomo oddelali to tekmo, tako kot je treba pač mi rabimo to tekmo nujno zmagati, ne, ker ni zajbancije. Ne. Ne, definitivno, to treba biti suvereni. Gorica zdaj jaha na nekem novem valu, računa ni več. In to ne valu Jankoviču. Ja, zdaj so igrali. Ti bi še iz Ljubljane razbaniran. Bam! Naenkrat boš imel samo tako prosto gibanje pač po ulici, kjer živiš in to je top. Ne, Miha je kon gonka, veš tako, sred solo ta enega, ki igra, ne vem, na violino. Bam, no, največji gonk, ali pa ne, ono, največje činilo. No, kar je hotel Cank povedati, predsednika so zamenali, ne? Novi predsednik je izvrst sponzor. Aha, okay. Itak energetika obvladuje tam sceno in ne vem. Jaz sem resno prvošen, da nehajo biti lila oprode, pa da se vrnejo, pač da dobijo nek status, neke se približno resne sredine. Mislim, I won't hold my breath. Yeah. Ti si itak že, ne vrma. So pa zdaj s Koprom igrala 1-1 prejšnjo kolo, no, tako da mislim, da... Mislim, kot tradicionalno, ne, včasih v 90-ih, ko sta imela Primorje in Gorica te svoje velike derbije, ne, so Viole hodile skupi z Goričani navijat, Dragon si pa skupi z Ajdovci, ne, tako da to je neko tradicionalno rivalstvo in prijateljstvo in tudi danes na tem derbiju v Zanč so bili baje Ajdovski navijači tudi na tekmi, ne. Na naši strani? Ja. No. No, super, lej. A pa bomo biti prijazni do ambasadorja Ajdovščine, ali kaj? Ma ja, se fest. Za konc še, ne vem, če ste videli, po kolikih dneh je Olimpija prvič zmagala pokalno tekmo v Stožicah, ob Žabar. Uf, mislim... Zdaj smo zadnje zmagali. A veš, Miha, a veš, kjera tekma je bila to? Ne, 3 leta nazaj, po mojem. 4-0 smo zmagali. Rudarka še? Ne, Rudarka. 3 leta in pol nazaj, 1275 dni nazaj, aprila 2019, Aluminij, 4-0 smo zmagali. Aha, zato na tej tekmi smo bili. Bila mislim, da ona... Se je 102, sem se ne spomnil. Ona Bruka proti Triglavu. Ne vem. Pa proti Kopru. Ja. Pa you name it, kdo še. No. Ampak, ja, Rudar je enkrat tudi tle zmagal v pokalu. Točen, ja. Kar grozen. Tako da ja, no, to je to, ne? Ja, nič, to je to pomoglo. Potrudil sem se, kako smo se lahko, da nam bo sam 5 minut programa. Zmaga je kle, napredovali smo naprej. Miha, to bo gibanje omejeno v še eno občino, tokrat domačo.
Ne, to je to. Ja, ni več v bistvu. Ja, skoraj domača. Ja, skoraj domača, ne, je pa del širše urbane regije. Ne. Pa mislim, da lahko rečemo še srečno Ivančni Gorici v nadaljevanju pač prvenstva. Ja. To je to, hvala. Lahko nočem srečno.